Pozdravljeni. Centri za krepitev zdravja in centri za duševno zdravje, pa tudi projekti, kot je Ormož zdravo mesto, so del pomembne preventive. Izjemno pomembno je namreč, da o zdravju razmišljamo še preden je prepozno. Kar je bil tudi glavni namen lokalne skupine za krepitev zdravja, ki se je minuli teden sestala v Ormožu. Srečanje, ki so se ga udeležili številni strokovnjaki, je potekalo v Beli dvorani grajske pristave. V Ormožu je minuli teden potekalo srečanje lokalne skupine za krepitev zdravja in zmanjševanja neenakosti v zdravju, ki sta ga organizirala Zdravstveni dom Ormož in občina Ormož. Številni strokovnjaki so predstavili Center za krepitev zdravja, projekt Ormož zdravo mesto in novost v Ormožu Center za duševno zdravje. Res je. Veseli smo, da smo lahko na naš današnji dogodek povabili širšo lokalno skupnost. Lahko rečem, da smo potem v okviru tega tudi združili več dogodkov, kajti naš zdravstveni del je, če se lahko temu reče, nekje 20%, 80% pa je na lokalni skupnosti, ne? In lahko rečem, da se vsi ti programi, tudi Ormož zdravo mesto, navezuje tudi na naše programe. To so te nadgradnje preventivnih programov v okviru Centrov za krepitev zdravja, za katere lahko z veseljem povem, da smo ravno danes po sestanku z ministrstvom in našim združenjem zdravstvenih zavodov Slovenije izvedli, da bodo del rednega programa po pogodbi z Zavodom za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Centri za krepitev zdravja so samostojne organizacijske enote v zdravstvenih domovih. Vzpostavitev centrov pa sicer financirata Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada. Namen centrov je krepitev javnozdravstvene ponudbe. V sklopu vseh teh naših programov lahko rečem, vsekakor nagovarjamo naše prebivalce, ki si ne znajo sami poiskati pomoči, ki mogoče tudi ne vedo, kakšne vsebine jim vse ponujamo. Zato smo tudi skozi ta projekt Evropske unije, ki je potekal v 2 letih, zaznali tudi te ranljive skupine, to so mladostniki z težavami v razvoju, potem starostniki, brezposelni, potem tudi drugi socialno ogroženi, tudi seveda odvisniki. In mi z tem skupnostnim pristopom ravno prihajamo k njim na teren, skozi patronažno službo, potem skozi sodelovanjem z ostalimi deležniki, kot so šole, vrtci, center starejših občanov, center za socialno delo, potem Rdeči križ. In mi vsi skupaj potem nekako pristopamo kot skupnost k našim pacientom, občanom in njim seveda skušamo pomagati pri njihovih težavah. Zato lahko rečem, je vse to delovanje multidisciplinarno, vključujejo tudi druge poklicne skupine, ne samo iz zdravstvene stroke, lahko rečem tudi socialne delavce, potem psihologe, ki jih do zdaj v zdravstvenem delu nismo imeli v sklopu naših rednih programov. Veliko možnosti je, kako se vključiti v Center za krepitev zdravja. Točno tako, preko vseh možnih povezav,
Vsekakor znotraj zdravstvenega doma v okviru napotitev zdravnikov družinske medicine skozi referenčne ambulante, potem skozi druge, recimo otroški, šolski dispanzer, prav tako preko patronažne službe in seveda potem širše v povezavi z drugimi službami, šolami, vrtci, potem z centrom za socialno delo. V glavnem vse te službe se povezujemo med seboj, ravno v skrbi za to preventivno delovanje. Čeprav v današnjem dogodku tudi nekako že predstavljamo nove programe, nove vsebine, ki se prav tako navezujejo tako v preventivnem kot kurativnem smislu na naše prebivalce, to so tako imenovani centri za duševno zdravje otrok in mladostnikov, kakor tudi odrasli. S tem, da te novi programi, ki so redno financirani preko Zavoda za zdravstveno zavarovanje, so regijsko naravnani. Tako da mi širimo naše delokrog tudi ne samo na ormoško območje vseh treh občin, tudi na območje Lendave in Ljutomera. Na novo bo torej center za duševno zdravje sedaj deloval? Tako je. Mi smo ga že spostavili z mesecem oktobrom, z že minimalno ekipo, ki bomo jo danes tudi predstavili. In lahko rečem, z vsemi temi vsebinami pravzaprav prihajamo ne več, kot smo včasih rekli, kaj lahko posameznik naredi za skupnost, za državo, ampak tudi kaj lahko skupnost naredi za posameznika. To je naš moto, da potem dejansko pomagamo ljudem pri njihovih težavah v zdravju oziroma da delujemo tudi v preventivnem smislu, da do teh težav sploh ne pride. Vsi sodelujoči v projektu Lokalna skupina za krepitev zdravja so svoje aktivnosti predstavljali tudi na stojnicah. Razen ostalih nacionalnih zdravstvenih programov so predstavili tudi projekt SOPA, ki je kratica za projekt Skupaj za odgovoren odnos do pitja alkohola, katerega osnovni namen je zmanjševati čezmerno pitje alkohola in njegove negativne učinke. Gre za projekt v centrih za krepitev zdravja. Torej, nagovarjamo tvegano in škodljivo pitje, zaradi tega, ker bi si želeli, da bi več ljudi ozavestilo, na kake načine sploh pijemo. Pač vemo, alkohol se vse povsod dobi, proslavljamo z alkoholom, poslavljamo, ne vem, se odumrli z alkoholom, zelo je vse prisoten v naši družbi. Zaradi tega tudi obstaja ta projekt SOPA, skupaj za odgovoren odnos do pitja alkohola. Izvaga Nacionalni inštitut za javno zdravje, ne nacionalni, financira pa nas Evropski socialni sklad iz Evropske unije in Republika Slovenija. In kakšne uspehe beležite? V bistvu že kar prve. Naš cilj je v bistvu sodelovati in z mediji in z nevladnimi organizacijami, torej z čim več akterji v 18 lokalnih okoljih, kjer projekt poteka. Recimo tukaj v Ormožu, pa že imamo zdaj 17 takih primerov, kjer so ljudje v tem polletnem obdobju spremenili svoj pivski vzorec iz tveganega v manj tveganega. No, to pa lahko rečemo, da je to kar velik uspeh, ne? Jaz bi rekla, da gre z vajocem tukaj super, sploh glede na to, koliko alkohola je prisotnega. So pa to zelo taki mali, malo bolj počasni koraki, nič se ne zgodi. Gre za spreminjanje vedenja oseb, kar pomeni, da to poteka počasi, ne? Nič se ne zgodi čez noč. Tako da smo potrpežljivi, naši izvajalci zelo dosti se srečujejo z ljudmi, ki so pač vključeni v projekt, tako da počasi. In kje sicer delujete, recimo, kje se pojavlja SOPA? SOPA se izvaja recimo v Ormožu, v zdravstvenem domu in na centru za socialno delo. Mogoče, če bi kdo želel pristopiti, se pridružiti, se pogovoriti o tem, kakšen, ne vem, koliko ta posameznik pije, bi bil najbolj primeren, ker center za krepitev zdravja, ki je del zdravstvenega doma, tam so naše izvajalke, ki bodo potem človeka sprejele in usmerile nekam naprej. Glede na vse stranske možnosti obravnave oziroma pomoči je v projekt SOPA z vso vnemo vključen tudi center za socialno delo, kar seveda ni slučajno. Kdo so tisti, ki izberejo toliko poguma pa potrkajo pri vas na vrata in poiščejo pomoč oziroma rečejo pomagajte mi?
Ja, v bistvu je takih zelo malo. Moram reči, da pri nas na Centru za socialno delo niso ravno pogumni, ne? Zato ker k nam že tako a priori vstopajo bolj z zadržkom ljudje. Ne? Za materialne pomoči še nekako, da bi pa nekdo priznal, da mogoče tu pa tam kakšno kapljico preveč spije, pa da bi se sam prečekiral, kje je in kako je, to pa ne, ne? To pa redko doživimo. Tak da res vabim vse, da čisto brez obveznosti pride, izpolnijo vprašalnik, lahko si ga tudi domov odnesejo in pogledajo v bistvu, kje so, na kateri točki so, ali so na tisti točki, kjer bi že mogoče mogli biti zaskrbljeni, pa bi mogoče z našo pomočjo potem lahko naredili kakšni korak naprej k zmanjšanju tveganega oziroma škodljivega pitja alkohola. Ali pa more biti celo ugotovili, da so zasojeni z alkoholom. Na našem področju seveda imamo največ teh, ki so prav zasojeni in bi potrebovali zdravljenje. Ne? No, zanimivo se mi zdi ravno to, da torej, ta SOPA deluje tudi na Centru za socialno delo. Ne? Nekako bi pričakovali bolj, da je to domena zdravstvenih domov. Mi smo tukaj stopili skupaj v konzorci, v ta projekt z konzorcijem skupaj z zdravstvenim domom Ormož, ker je to bil pogoj za vstop v projekt. Tako da bistvo na nek način verjetno se na državni ravni gleda, kje so tiste vstopne točke, kjer lahko največ naredimo za seveda odgovornejši odnos do pitja alkohola. Tako da ravno zaradi tega tudi mi sodelujemo in seveda tudi v okviru našega dela se mi ogromno s tem srečujemo in tudi lahko pomagamo. In tudi imamo. Tudi imamo ljudi, ki se opogumijo, ki prepoznajo stvari pri sebi, tako da imamo tudi kakšne pozitivne izide, že moram reči, da so, je tudi par ljudi povsem prenehalo s pitjem alkohola na podlagi pogovorov v zvezi s tem. Tako da, kjeri so, moram reči, da so kar uspešni. S oktobrom je v Ormožu vzpostavljen tudi eden izmed centrov za duševno zdravje. Namen centrov je povečati dostopnost do celovite strokovne pomoči. Saj so strokovnjaki ugotovili, da psihiatrična pomoč pri nas vsem ni dostopna. Na pregled pa je treba pogosto čakati tudi več mesecev. Cilj nacionalnega programa za duševno zdravje, ki je sicer 10-letni program in ga je lansko leto sprejel državni zbor, je, da naredi pravzaprav na področju duševnega zdravja neke vrste reformo oziroma, da država organizirano pristopi k krepitvi duševnega zdravja, preprečevanju razvoja duševnih bolezni in predvsem k organiziranju služb in storitev za tiste, ki imajo že težave v duševnem zdravju na tak način, da jim bo dostopno čim bolj v lokalnem okolju, čim prej in čim bolj interdisciplinarno. Se pravi, da ne bo duševno zdravje institucionalizirano, ampak da so rešitve, pomoč za duševno zdravje dostopne čim bližje posamezniku, ki rabi pomoč. In za te namene se tudi pravzaprav načrtuje vzpostavitev v Sloveniji, vzpostavitev 25 centrov za duševno zdravje za odrasle in 25 oziroma 26 centrov za duševno zdravje otrok in mladostnikov na geografskem območju vsak posamezni par centrov, otroci in odrasli, pokriva nekako 80 tisoč prebivalcev, se pravi okrog 65 tisoč odraslih, 15 tisoč otrok. In sicer so službe organizirane tako, da vključujejo zelo interdisciplinarni tim, se pravi ne samo psihiatra pa diplomirano medicinsko sestro, ampak recimo v Centru za duševno zdravje otrok in mladostnikov, poleg pedopsihiatra, socialnega delavca, potem kliničnih psihologov, socialnih delavcev, delovnih terapevtov, specialnih pedagogov, skratka interdisciplinarni tim, ki potem tudi na eni strani nudi pomoč takoj, ko jo oseba rabi in sicer na način, da imamo v centrih tudi triažo in potem razporedi osebe z ozirom na potrebe v takojšnjo obravnavo ali tudi, če nekdo nekaj dni ali pa nekaj tednov počaka in da
posameznika obravnava tim z oziroma na njegove potrebe. Recimo nekega z večjimi potrebami obravnavajo hkrati 5 ali pa 6 disciplin oziroma strokovnjakov kratko, nekomu bomo pa lahko recimo že samo z pomočjo socialnega delavca ali psihologa pomagali rešiti problem. A ne? Ravno tako je za odrasle, se pravi z zelo interdisciplinarnim timom in oblikovanim centrom, tako da so ambulantne storitve za tiste, ki lahko pridejo v ambulanto, oziroma skupnostni tim, ki je zelo, bom rekla, tudi interdisciplinaren in zasnovan na dovolj kapacitativnem timu, ki pa obravnava posebno te težke kronične bolnike na bolnikovem domu, da jih spremlja, vrednoti njihovo stanje in potem tudi načrtuje obravnave z oziroma na potrebe posameznika. In s tem mi dejansko zagotavljamo, da so obravnave pravzaprav dovolj zgodaj, v zgodnji fazi razvoja. Recimo pri otrocih, mladostnikih je zdaj čakalna doba na kliničnega psihologa več kot eno leto, na pedopsihiatra tako rekoč več kot 3/4 leta. S tem bomo mi pa zagotovili, da bodo otroci, mladostniki in njihove družine dobile pomoč zgodaj, da se težave ne bodo poslabšale, ker zdaj, če tako dolgo čakajo, pravzaprav že lahko pride do nekega fiksiranja, neke bolezni. In pa, da bomo lahko pravzaprav s tem recimo tudi preprečevali zelo hude izide, hospitalizacije oziroma, če že do hospitalizacije pride, da pride tudi do hitrejšega vračanja v domače okolje. Hvala lepa, upam, da bo vse tako tudi šlo, ne, in potekalo, kot se to sliši v teoriji. Ne? Ja, jaz mislim, da lejte, zdaj smo že, konc leta bo 10 centrov za otroke, 10 za odrasle v Sloveniji že vzpostavljeno in mi hodimo po terenu, tako kot smo danes tukaj, se pogovarjamo s timi in gledamo, kakšne prakse so in imamo po Sloveniji, bom rekla, že tako lepe, vzgledne prakse, da smo res ponosni, da se nekaj takega lahko zgodi v tako kratkem času. Tako da smo tudi veseli, da v vašem okolju bo se tudi direktorica in pa seveda z vsemi drugimi zdravstvenimi domovi skupaj in pa v sodelovanju seveda z lokalnimi službami, ki tukaj obstajajo, centri za socialno delo, šolami in vsemi drugimi, poskušajo vzpostaviti to povezano mrežo služb za duševno zdravje. Med tematikami na minulem srečanju lokalne skupine za krepitev zdravja in zmanjševanja neenakosti v zdravju pa je bil predstavljen tudi projekt Ormož zdravo mesto. Občina Ormož se je namreč na vabilo Nacionalnega inštituta za javno zdravje odzvala s podpisom pisma o nameri in tako uradno pristopila v 7. fazo delovanja programa zdravih mest. Seveda, jaz mislim, da smo tudi v takem okolju, ko moramo takšne zadeve podpirati, moram reči in pa tudi sem zadovoljen na to, koliko truda vlagajo društvo, tudi zdravstveni dom in pa vse druge institucije, ki v občini Ormož delujejo. Ko smo nekako se odločali okrog tega projekta, smo takoj videli, da smo že itak na tem zelo uspešni, zadeve treba povezati in glede na titulo, ki smo jo v mesecu septembra podpisali, smo seveda ponosni, da smo se vključili v ta projekt. Tudi moram reči, da tudi odziv od vseh tistih, ki vodijo vse te projekte, je dober, pozitiven, prepoznali so Ormož res, da smo zagrabili s polno mero in pa tudi današnji dogodek, moram reči, da je tudi priča temu, ko se združi toliko društev, institucij, zavodov, vsega ostalega, ki deluje v občini Ormož, je samo pokazatelj, koliko smo pripravljeni za zdravje napraviti v občini, ki pa je nujno potrebno. Imamo dosti starejšega prebivalstva, tudi za mlade je potrebno poskrbeti in jaz verjamem in pa upam, da vsi mislimo isto, da zdravje je tisto, ki ga mora človek najbolj spoštovati in tukaj je tudi lokalna skupnost, koliko lahko k temu pripomore, se bomo potrudili, da bomo. Koliko je vse skupaj stalo občino Ormož? Glede, to v začetni fazi normalno ne stane nič. Mi smo se priključili, ampak so pa določeni ukrepi, ki jih mora slediti. Se pravi, da spostaviš neki sistem. To smo napravili, tudi koordinacijski sestanek okrog predstavnikov društev, šol, zdravstvenega doma smo spostavili, tako da smo koordinacijsko ekipo napravili. Vodimo jo z strani, se pravi, občinske uprave, zdravstvenega doma in pa vseh v navezave. In to je kasneje. Ne? Ukrepi sledijo, občina Ormož se zdaj mora truditi, da vse to zadosti v
vredno, se pravi, da gremo nasproti vsem generacijam, bom rekel, od mladih do starejših in da nekako to spodbujamo, kar se tiče ozaveščenosti in pa samih projektov, ki dvigajo nivo samega zdravstva. Vseh možnosti vključitve v program za krepitev zdravja pa se pozanimajte pri diplomirani medicinski sestri iz Centra za krepitev zdravja v zdravstvenem domu Ormož. Nosilna tematika letošnjega meseca varstva pred požari je namenjena požarni varnosti večstanovanjskih objektih. Tudi gasilci Gasilske zveze Ormož tako ta mesec tej temi posvečajo velik del svojih aktivnosti. Pokazali so tudi, kako ukrepati v primeru, ko zagori v nekem objektu in kako pomembno je, da so parkirišča namenjena intervencijam prosta. Srednja letošnja tema meseca požarna varnosti je požarna varnost v večstanovanjskih stavbah. Večstanovanjske stavbe so zaradi večjega števila uporabnikov med požarno bolj ogrožene objekte, zato je pomembno, da stanovalci na preventivnem področju storimo lahko zelo veliko sami. Tako lahko največ postorimo že zunaj, da zaradi pomanjkanja parkirnih prostorov ne parkiramo na intervencijskih površinah, ter tako preprečujemo dovoz intervencijskih vozilov v primeru intervencije, kar podaljšuje čas intervencije, s tem pa tudi večja požarna ogroženost oziroma se lahko požar hitreje bolj razširi, je večje razsežnosti in je tem tudi bolj več ogroženo življenje in tudi sam objekt, tudi večja škoda in ga tudi težje pogasiti. Znotraj objekta je zelo pomembno, da večkrat se pregledamo, kako delujejo preventivni znaki, torej intervencijski znaki za evakuacijske poti. Vekolikor te ličil, kako ne delujejo, na to opozorimo upravnika stavbe, kakor tudi se seznanimo predvsem mlajše otroke ali pa tudi sami z izvlečkom iz požarnega reda, kako ravnati v primeru nesreče in pa tudi kako se evakuirati v primeru, da prije do požara. V primeru, da prav tako skrbimo, to, da so vedno proste evakuacijske poti, torej da ne puščamo krame, škatle, karkoli na teh poteh, ter tako omogočamo hitrejšo in varnejšo evakuacijo. V večstanovanjski objekt je tudi primerno priporočljivo, da se v shrambah ne hrani veliko krame, kajti prav to lahko prije do požara in tudi požar večje razsežnosti. Vkolikor se iz prostora ne moremo evakuirati, je potem, da pač vidimo, da evakuacija iz prostora ni možna, se priporoča, da vzamemo neko krpo, jo zmočimo in na to postavimo pod vrata, ter tako preprečimo vdor dima v objekt in se vmaknemo na varno in ter počakamo, da pridajo po nas reševalci oziroma gasilci ali pa počakamo, da se požar pogasi oziroma da je evakuacijska pot prosta. Prav tako je zelo primerno priporočljivo, da potem tudi skrbimo za inštalacije, da jih redno obnavljamo. Priporočamo tudi namestitev raznih detektorjev, požara, dima, mogoče tudi ogljikovega monoksida, velikor to ni v objektu nameščeno.
Prav seveda pa priporočamo tudi, da se pri vsakodnevnih opravilih vedno skrbimo za to, da ne pride do požara, ter tako le tako lahko največ storimo za lastno varnost in varnost drugih stanovalcev v teh objektih. V okviru meseca požarne varnosti sicer ormoški gasilci v sodelovanju z nujno medicinsko pomočjo zdravstvenega doma Ormož in policijsko postajo v petek 25. oktobra na Kerenčičevem trgu od 9. do 13. ure pripravljajo predstavitev služb za zaščito in reševanje, kjer bo možno dobiti nemalo nasvetov, kako preventivno delovati in si ob določenih nesrečah pomagati. Med izbirnimi predmeti na osnovni šoli Ormož deluje tudi krožek vzgoja za medije, kjer se imajo šolarji možnost uriti za delo na televiziji, radiju ali ustvarjajo časopis. Letos so se udeleženci odločili, da bodo imeli svojo šolsko televizijo, poimenovali so jo Ormožanček TV. Šolske televizice smo obiskali v petek zjutraj. Kljub dokaj zgodnji uri se je že delalo, kajti kmalu bo na sporedu že prva šolska televizijska oddaja. Kot pravi mentorica filmskega krožka v okviru izbirnih vsebin, niso uvedli slučajno. Ne, ker je bila na pobudo učencev. Ne. Mi smo lansko leto pa v prehodnih letih, jaz sicer večinoma snemala poskuse z področja kemije za različne tekmovanja in potem so sami izrazili željo, da bi radi imeli svoj YouTube kanal oziroma svojo oddajo in smo jim ponudili izbirni predmet, odziv je bil, tako da smo začeli z delom. V bistvu je to izbirni predmet. Ministrstvo za šolstvo, učenci imajo na razpolago izbirne predmete, obvezne, neobvezne, ta obvezen izbirni predmet, vzgoja za medije, imajo tri, eno predmetni predmeti so, lahko bi izbrali radio, lahko bi izbrali tisk ali pa televizijo. Oni so seveda za njim najbolj bližje od teh treh možnosti izbrali. In tako so pripravili že svojo prvo oddajo, ter seveda čisto po televizijsko tudi predstavili. Moje ime je Lina Schneider in obiskujem 9. razred. Prijavljena sem pa k izbirnemu predmetu vzgoja za medije, ker me je zanimalo na splošno ustvarjanje različnih posnetkov. Tukaj pa je moja sošolka Iza Korpar in zakaj pa si se ti odločila za ta izbirni predmet? Tudi zato, ker pač rada snemam videe, rada se ukvarjam z vsemi videi, rada montiram, pa nasploh vse te stvari. Torej si recimo bolj tehnični tip? Pa recimo, mislim, predvsem me samo zanima, predvsem snemanje videov, pa tak, nisem nasploh tehnični tip, ampak me pač to zanima. Bolj ustvarjanje torej? Ja. Kako pa se bo imenovala naša oddaja na KTV Ormož? Imenovala se bo Ormožanček TV. Kako pa ste izbrali to ime? Naš časopis na naši šoli se imenuje Ormožanček, potem pa so dodali samo besedo TV in nastala je oddaja Ormožanček TV. Torej, vabljeni k ogledu naše oddaje vsaki četrti petek ob 20. Udeleženci vzgoje za medije, kot se sicer krožek imenuje, so seveda bili tudi na izobraževanju, odkoder imajo že kar nekaj izkušenj. Tukaj imamo še eno učenko pri vzgoji za medije. Lana pa nam malo pove, kaj ste počeli na filmskem vikendu. Na filmskem vikendu smo imeli delavnice od Film Factory. Imeli smo tudi snemanje filma. Snemali smo 3-minutni film, ki smo ga snemali celo popodne. Tudi smo se lahko rekreirali z raznimi športnimi dejavnostmi in družili smo se. Kaj pa je tebi bilo najbolj všeč na filmskih delavnicah? Všeč mi je bilo, da smo lahko videli, kako se snema film in da moramo filme spoštovati. Bili smo v centru šolskih in občolskih dejavnosti Štrk od petka do nedelje, kjer smo sodelovali v različnih filmskih delavnicah. Prva oddaja izpod rok mladih televizijskih ustvarjavcev bo na sporedu že ta petek ob 20. uri. Ponovitve bodo v soboto in nedeljo ob 10. uri. Drugače pa si bomo njihove oddaje, kot je že povedala mlada reporterka, lahko ogledali vsak četrti petek v mesecu. Zdaj pa na osnovno šolo Podgorci, kjer so nedolgo nazaj izvajali projekt Z glasbo skozi noč.
osmih delavnicah so se učili petja, plesa in spoznavali glasbila. To pa še ni bilo vse. V šoli so prespali in počeli še marsikaj zanimivega. V osnovni šoli Velika Nedelja in v podružnični šoli Podgorci so v okviru nadstandardnih dejavnosti za učence prvega vzgojno-izobraževalnega obdobja pripravili domiselno dogajanje, ki so ga naslovili z glasbo skozi noč. Dogajalo se je v prostorih podružnične šole v Podgorcih, v projekt pa so bili vključeni učenci od prvega do tretjega razreda. Šolarji so bili razdeljeni po skupinah, ki so krožile od delavnice do delavnice. Veselo in pred vsem dišeče pa je bilo v kuhinji, kjer je potekala delavnica Pojem in kuham. Tam smo našli tudi vodjo podružnice, ki pove, da so projekt izvedli s posebnim namenom. Rade bi jih bolj vpeljali v svet glasbe, rade bi jim približali glasbo kot eno nadstandardno dejavnost, smo jo ponudili, vsi so se skoraj odzvali, pomeni, da radi uživajo ob glasbi, da radi ustvarjajo z glasbo, marsikaj se bodo naučili, tudi kaj lepega pri nas spekli, tako da smo se res odzvali, da je glasba del nas in del našega vsakdana. Verjetno je to tudi cilj, da se otrok nauči samostojnosti, ne? Kaj ti spali bodo nocoj tukaj, ne? Tako je, spali bodo tukaj, morali bodo poskrbeti za sebe, da se preoblečejo. Res, da smo učiteljice tukaj, da jim pomagamo, ampak bodo pa kar samostojni. Tudi je namen, ker se vključujejo tudi učenci iz matične šole, da se tudi bolj povežejo, bolj spoznajo, ker na nazadnje bodo v šestem razredu sošolci, da se tudi do takrat boljše spoznajo. Pripravili ste 8 zelo raznolikih delavnic. Čigava pa je bila ideja, recimo, ena delavnica se bo učila himno, druga plesa, ne? Nekdo je vseeno to moral sestaviti in pripraviti. Mi smo pri izbiri delavnic smo bile učiteljice dokaj avtonomne, torej smo same izbrale, kar bi želele. Učiteljica Silvija je nekaj predlogov pripravila, ampak same smo pa bile tiste, ki smo si izbrale tisto, kar rade delamo. In kak sodelujejo otroci? Zelo rade. V tej delavnici pečejo palačinke, eni tudi prvič, pojemo v palačinkah, potem se učijo tudi himne, ljudski plesi, ki jim tudi niso tako poznani, tako da mislim, da bodo kar veliko odnesli od tega dneva. Razen 8 delavnic na različne teme pa je verjetno še najbolj zanimivo bilo to, da so vsi šolarji v šoli tudi prespali. Delavnice so namreč potekale od 16. ure. Sledile so družabne igre, večerja in nočitev. Veselo pa so nadaljevali tudi naslednji dan, ki je minil v duhu športnega dne. Ena izmed delavnic, kar smo jih obiskali, je bila naslovljena socialne igre z glasbo. Kaj se dela v vaših delavnicah danes? Ploskamo in zgovorimo svoje ime. Se pravi, socialne delavnice, ne, z glasbo. Ja, dobro. In kako ti je všeč danes, boste tukaj tudi prespali, ne? Zelo. Te ne bo strah? Ne. Misliš, bo pritekla kakšna solzica? Ne. In kako je tebi všeč? Dobro. Kaj delate konkretno v teh delavnicah? Izgovorimo svoje ime na drugačen način in... Zapojete torej svoje ime? Ja. In gre tako lažje, recimo, če zapoješ? Tudi. Imaš ti rad glasbo? Ja. Danes boste na nek način prepotovali vseh 8 delavnic, ne? Ali kako to poteka? Ja, bomo. In katere bodo recimo tebi oziroma so najbolj všeč? Recimo ta. Točno ta? Ja. No, zapoj svoje ime. Nik.
Potekala je tudi delavnica Orfov instrumentarij. In kaj se dogaja na vaših delavnicah? Delali smo glasbo, pa malo smo se učile. Ja, konkretno v teh delavnicah pa danes igrate, ne, in to zares. Ja. Kako imenujete te inštrumente? Kitara, bobne, žabica. No, ti pa igraš na? Ampak dobro ti gre, ne? Ja. Hodiš tudi v glasbeno šolo? Ja. No, nocoj bote tukaj prespali, te kaj strah ali se veseliš? Veselim. Se boš kaj jokala? Ne. Boš pogumna? Ja. Ti je všeč torej takšno druženje? Ja. Tudi ogled glasbene pravljice je posebno doživetje. Toliko večje, okolikor tudi sam, med tem, ko gledaš filmček, lahko malo zamigaš. In kako ti je všeč na teh delavnicah? Kaj ste tukaj delali? Gledali Rdečo kapico. Tudi peli ste, smo slišali. Ja. In katero pesmico si si najbolj zapomnil? Črni goz. Ja, ti je všeč na takšnih delavnicah, ko pojete? Ja. Boš kdaj muzikant morda? Boš igral tudi kakšen inštrument? Mogoče. Tudi nekaj korakov ljudskega plesa so se naučili, in sicer v delavnici ljudski ples. No, tudi na plesne delavnice ste prišli, ne? Rad plešeš drugače? Ne. To pomeni, da pač tukaj si slučajno? Ja. In kako ti je drugače všeč takšne delavnice glasbe? Vrede. Recimo, kaj ti je, recimo, raje poješ, plešeš, kaj ti je najbolj fajn? Petja. Torej, ste se že naučili nekaj? Ne. Ne, še bote pa se, ne? Ja. No, kaj pa spanje danes tukaj v šoli, se veseliš? Ja. Najprej prvo šolci smo postali, mami svojo roko smo podali. Tako pa je potekalo učenje petja, in sicer v delavnici himna šole. Trenutno ste na glasbenih delavnicah, ne, himno šole se učite. Ti je všeč himna? Mhm, ja mi je. No, si se že naučil kakšen stavek? Pa ja. No, recimo kaj? Ne znam ga še sam, mislim pa, da kakor dobro znam za spremstvom. Rad poješ? Tak, tak. No, vseeno... V knjigih moj hobi. Povej mi, kako so ti všeč delavnice, recimo konkretno ta, kjer pojete, kjer se učite himno šole? Zelo všeč mi je. Si se ti naučil že kaj te pesmice, himne? Ja. Nam boš kaj zapel sedaj tukaj? Ne vem še čisto vsega. Boš pa se naučil, ne? Ja. Fino. In kaj spanje prinaša, recimo, te ne bo nič strah? Ne. Si prepričan? Ja. No, v teh delavnicah ste plesali. Kako ti je šlo? Zelo dobro. No, eno takšno fino poskočno pesmico, ne, ste poslušali in plesali na to. Si se teh plesnih korakov naučila tukaj? Ja. To pomeni, da so ti fajn delavnice, ne? Ja, zelo. Ja, in kaj ti je bilo najbolj všeč danes tukaj? Da smo pekli palačinke in plesali. Super, lepo se imej. Hvala. Lepa rdeči tulipan.
Ujemi srečo sta bili še dve delavnici, kjer se je plesalo in pelo. V telovadnici pa je bilo že vse pripravljeno za nočitev. Vodja projekta z glasbo skozi noč je bila Silvija Cvetko-Stolec, seveda pa ji je ob izvedbi pomagalo veliko število učiteljev, tako z podružnice v Podgorcih kot iz matične šole Velika Nedelja. Ravnatelj pojasni. Gre za eno posebno obliko dela z učenci in tri dni je zdaj bilo na šoli že veliko veselja. Učenci in učenke so komaj čakali, da prespijo na šoli in doživijo en poseben dan. In projekt, ki je torej povezan z glasbo, vam je to všeč, recimo na kakšen način je šola to podprla? Seveda podpiramo različne vrste projektov, posebej pa tudi glasbo, skratka z glasbo smo zelo povezani v naših koncih, v naših krajih. Kot ravnatelj podpiram vse različne projekte, ne samo glasbene, tudi športne in ostale. Se seveda, kar so pripravljeni naši strokovni delavci početi, ravnatelj podpira. Treba jim je dati podporo in kolikor imajo za to veselje, njim je treba pomagati in seveda dajati oporo in omogočiti vse pač, kar potrebujejo, da lahko svoje želje in projekte izpeljejo. Kot vidimo, so ležišča za prenočevanje pripravljena, ne? Torej, koliko otrok se bo danes tu zbralo? Gre torej za učence od 1. do 3. razreda obeh šol? Tako, danes bo tukaj prenočilo približno 100 otrok iz matične šole in iz podružnične šole in sicer od 1. do 3. razreda. Je pa to vseeno odgovornost, ne? Kako so učitelji pripravljeni, pa končno tudi vi kot ravnatelj na vsem? Ja, z odgovornostjo se srečujemo vsak dan, vendar če bi gledali samo na odgovornost, potem bi v današnjem svetu zelo malo stvari počeli, ker pa smo seveda pedagogi in odgovorne osebe, prevzamemo to odgovornost in že v sami pripravah in organizacija smo zelo pozorni tudi na tiste stvari, ki se nam lahko pripetijo, vendar pa, kot sem rekel, če bomo gledali samo na odgovornost, potem bomo z našimi učenci zelo malo stvari počeli. Vsekakor pa ste svojim šolarjem pripravili oziroma privoščili veliko veselja, ne? Ja, veselja, odličnih delavnic, poskrbeli smo tudi za večerni program, tako da bomo imeli tudi kino, kokice spadajo v kino in seveda še ostale stvari. Večerjo bomo jim pripravili, tako da smo se zelo potrdili vsi skupaj, da bodo preživeli en lep večer v šoli. Gotovo pa bo dogodek, kjer so združili prijetno s koristnim, vsem ostal še dolgo v spominu. Minuli konec tedna v Ormožu je zaznamoval prvi Grossmanov festival fantastike in stripa. Potekal je 3 dni. Zraven smo bili na dan otvoritve, naslednji dan pa obiskali tudi fantastično tržnico. 3-dnevni Grossmanov festival fantastike in stripa je potekal v prostorih Ormoškega gradu. V 3 dneh pa ponujal filmske projekcije, predavanja filmskih in stripovskih ustvarjalcev, pogovore, razstave, delavnice, fantastično tržnico in koncert. Vsega je bilo. Sploh pa je Ormož minuli vikend bil stičišče številnih umetnikov in simpatizerjev fantastike in stripa. Otvoritev je bila v petek. Zbrane v Unterhundu sta najprej pozdravila Tomaž Horvat, programski vodja Grossmanovega festivala v Ljutomeru in koordinator dogajanja v Ormožu Nino Miličić. Za sodelovanje pri tem novem in originalnem festivalu, kateremu smo na nek način posodili ime, nas je prepričala mlada, zagnana in kreativna ormoška ekipa pod strateškim poveljstvom Ninota, ki je na nek način zagnal vso to kolesje. Odkud povezava Grossman in fantastika? Že 15 let namreč poslušamo, predvsem Ljutomero, ne? Pa tudi celi prelegiji. Le kaj ima Grossmanovo ime upraviti s fantastiko? Grozljivkami, zombi in ostalimi kreaturami fantazijskih svetov. A to le od tistih manj poučeni. Vsi vemo, da se je s Karolom Grossmanom začela zgodovina slovenskega filma. Malce manj znano dejstvo pa je, da se je pri njem učil in obiral svoje prve filmske izkušnje tudi ene izmed najpomembnejših svetovnih režiserjev nasploh. Govorimo seveda o Fritzu Langu, katerega najbolj znam film je ravno Metropolis, najbrž najbolj vpliven znanstveno fantastični film vseh časov, poleg mogoče Kubricka, Odiseja. Grossman postaja blagovna znamka, neločljivo povezana z vsem fantastičnim pri nas in ene najprepoznavnejših kulturnih in turističnih dogodkov prelekije. In jasno je, da so taki inovativni dogodki pogosto tvegani in rabijo svoj čas dozorevanja,
zato tudi nujno potrebujejo podporo svojega okolja. Na koncu koncu ima od takih uspešnih zgodb največjo korist prav to okolje. Verjemite, organizatorji razen nekega notranjega zadoščenja prav gotovo ne. Zato bi se rad zahvalil občini Ormož, ki je za razliko od mnogih drugih tu lokalnih občin pripravljena poslušati nove in drzne ideje mladih ustvarjalcev in jih seveda tudi primerno podpreti. Festivalu pa želim uspešen zagon in na mnogo, mnogo let. Vsa osnova od nastanka GPS-a je temeljila k temu, da pač v Ormož končno pripeljamo svet. Ne? Zdaj, če to pomeni, da se svet začenja v Ormož pripeljati skozi fantastiko in znanstveno fantastiko, tudi v redu. Prva logična povezava je bila, da pač v okolici pripeljamo tisto, kaj velja. Ne? Velja pa Grossmanov filmski festival, ki je samo po sebi dokaz, da so pač tudi v teh naših koncih čudesa možna. Po parih sestankih društev smo pač naredili delovne ekipe in začeli sodelovati. Občina za načelo z županom Vrnjakom je to razumela. Priredili smo vam en dan, en probni dan filmskega festivala. Naslednje leto vam lahko povem, da bodo to 3 dnevi. Zdaj pa smo še dobili novi festival, ki pa bom rekel, je idejo vlekel z okoličnih festivalov. Povezali smo se z ljudmi, ki so, bom rekel, zelo vplivni na tem področju in kreacija je nastajala pač več mesecev, 4 do 5. Danes smo tukaj prisotni in zbrani, zdaj pa samo upam, da bo šlo to tak naprej. Ne? Enka je prva, najtežja je, naslednjo leto upam, da bo dvojka, še enkrat toliko ljudi, v trojki, to bo že fantazija. Ne? Hvala lepa. Uvodni večer je prinesel razstave stripov, kjer so se predstavili slovenski stripovski velikan Zoran Smiljanić. Potem eden najvidnejših predstavnikov mlajše generacije striparjev Izak Lunaček ter priznani srbski ilustrator, karikaturist in stripar Ivica Stevanović, ki je tudi avtor vizualne podobe festivala. Lunaček in Stevanović sta razstavljala v prostorih Grajskega centra za družine, Zoran Smiljanić pa v Grajski kleti oziroma Unterhundu. Zanimivo, ne? Pravijo, da ste največji ustvarjalec stripov v Sloveniji. Kaj vas je pravzaprav pripeljalo do takšne titule? Največji sem po višini pa širini, drugače najboljši pa Tomaž Lavrič, ne bi se jaz hvalil. Tako da ne vem, če drugi, jaz v sebi ne moram govoriti, koliko sem dober. Kdaj pa ste pravzaprav začeli z risanjem? Je to risanje pravzaprav, ne stripov? Ja, to je risanje. Pa začel sem že zelo mehen. Hotel sem poustvariti stvari, ki me tiščijo v sebi in ki sem jih videl v stripih. Torej, odkar pomnim in vem zase, sem v bistvu že stripovski risar. Res pa, da traja 20 do 30 let, da to zares postaneš profesionalni stripovski ustvarjalec. Pa so še danes stripi tako popularni, kot so bili včasih, recimo, v naših mladih letih? Ja, mislim, da manj. Mlade generacije se obračajo pač računalniškim igrcam in telefonom. Je tak mal generacijska zadeva, generacijski mediji, ampak mislim, da se je pa vključil vse te v marketing, v risanke, tudi v film, ne? Če pogledamo ameriške uspešnice so po stripih, te superherojske. Tako da mislim, da se je nekako hinavsko vstopil z drugimi mediji. Sam strip kot tak pa sicer ogromno izhaja, tudi pri nas in na zahodu, ne? Ampak mislim, da mlajše generacije ga ne berejo toliko, kot smo ga mi. Vidimo zanimive like, ne, o teh vaših stripih Ivana Cankara, videli smo tudi Cvetje v jeseni, vidimo, da je tudi pač v obliki stripa. Bi lahko povedali kaj o teh tematikah? Ja, čeprav sem naič, delam striktno slovenske teme, ker pač tukaj živim, ne zanimajo me nekaj znanstvena fantastika ali pa ne vem kaj, zanima me edin zgodovina in tukaj, kjer sem. Delam pač avtorske stripe in delam tisto, kar me zanima in to je pa Slovenija, slovenska zgodovina, slovenski znameniteži, kot je Ivan Cankar. No, tudi kar nekaj nagrad je že v vaših rokah, ne, s katero se lahko še posebej pohvalite? No, za Cankarja, Cankar je kot prvo doživel neverjetne naklade, ne, za strip v Sloveniji, kjer je 500 nekak zgornji strop
je Cankar že ima na 3000 prodanih izvodov, kar je fantastična cifra. Dobil je pa nagrado za lani na sejmu knjiga leta. Pred nedavnim pa na festivalu Tinti je dobil nagrado za najboljši slovenski izvirni strip. Iskrene čestitke, verjamem, da v tem trenutku tudi že nastaja kaj novega, kakšne imate načine? Nastaja, prihodnje leto je stoletnica požiga Narodnega doma v Trstu in z mojim sinom zgodovinarjem sva se lotila te zgodbe, da bova sama napisala in potem bo tudi narisal strip. In kako to, da ste se odzvali po vabilu na Grossmanov festival fantastike in stripa? No, bil sem že na Grossmanovem unem festivalu pred nekimi 4 leti. Bilo je enkratno, ko so me pa tle poklicali, pa pač nisem mogel reči ne. Upam, da se vidimo, ne, tudi še kdaj v naslednji. Seveda, hvala lepa. Nino, se je začelo, ne? Ja, res je, začelo se je. Hvala Bogu. Zdaj to, kaj smo trdo delali, bomo vi se videli, kakvi bodo sadovi dela. Tako da, ja, veselje in euforične. No, Tomaš nam je povedal, da si pravzaprav ti gonilna sila vsega tega, kar se danes tukaj dogaja. Ne, to je, ni tu, ni personifikacije zadeve v eno osebo, to je timsko delo, to je delo, bom rekel, tako cele Grossmanove ekipe, tako ekipe Unterhunda, kot tudi društva GPS, apsolutna pomoč tudi občine Ormož, pomagale so tudi vse službe, res, vsaka im čast, TKŠ, MCO, TIC, res. Mislim, bilo je zelo homogeno, pa v take homogeni akciji se vidi, v bistvu, kaj se da narediti. Ne? Čas je, v bistvu, da se več ne delimo, da stopimo skupaj in ko stopimo skupaj, pol se v bistvu nastanejo take zadeve, kot je ta, ki jaz upam, da bo čez par let postala ena od, bom rekel, v slovenskem nivoju eden od najmočnejših festivalov tega žanra. No, kakšen je namen, da ste to postavili na ormoška tla? Vprašanje je morda odveč, pa kljub temu? Ne, to je, bom rekel, zanalizirano stanje, kot smo v društvi GPS govorili. Mi smo imeli dolg časovni period bombardiranje z, pa uprostite mi na izrazi, trash vsebinami. V Ormožu je bilo predstavljeno vse, pač, da se ne more nekaj delati na nivoji, da lezaš, bom rekel, proti vrhu. Trend je vedno bil, da smo na take zadeve odhajali mi ven. Kot pa je bilo najavljeno in obljubljeno strani GPS-a, mi težimo k temu, da svet pripeljamo v Ormož. In če to, bom rekel, začetek takega ustvarjanja, jaz upam, da smo na dobri poti. Iskrene čestitke. Hvala lepa. Ja, zgodba se je kalila kar nekaj časa že, ne? Kot vam je verjetno znano, smo že tekom Grossmanovega filmskega festivala razširili se za en dan tudi v Ormož, kar se je izkazala za tak izjemno simpatična in uspešna poteza. Potem pa smo tuhtali z ekipo pod, kako bi rekel, vodstvom, strateškim mentorstvom Ninoja, ne? Da bi lahko to sodelovanje nekako nadgradili in je predlagal pač fantastično književnost, stripe in tako naprej, pa smo glave dali skupaj in nastala je ideja tale, kjer smo zdaj. Ne? No, zanimivo je to, da imate skoraj neverjetno bogat program tridnevni. Ne? Je bilo potrebno verjetno kar koordinacije in tudi nekih vez, poznanstev, da ste torej pripeljali do konca vse skupaj. Ja, deloma si upam reči, da je pomagalo tudi ta pridevni Grossmanov festival, ki je že neka uveljavljena znamka, ne, kar se tiče fantastične umetnosti, tako da deloma je to verjetno pomagalo, ne, pri kontaktiranju vseh teh gostov. Je bilo naporno, ker vseeno imamo omejena sredstva, ne, kar je pač za prvo edicijo nekako mogoče normalno. Tako da je tu dosti improviziranja bilo, dosti požrtvovalnosti vse ekipe, ampak z programom na koncu, ko ga zdaj gledamo, pa smo res zelo, zelo zadovoljni. Ne? Tako da presežek, glede na vložena sredstva, je izjemen, se mi zdi. No in kaj pravzaprav res dejansko fantastično, ne, je to, da ste Ljutomerčani odstopili, ne, to zveneče ime, pa sploh ta dogajanja Ormožanom. To je tisto, kar je še posebej zanimivo. Se ni zdaj Grossmanov festival, ne, tale Ljutomerski, ni zdaj samo Ljutomerski, ne, ker skoraj polovica ekipe prihaja z Ormoža tudi, ne, in tako da že od nekde skoraj jemljamo ta festival kot prleški. Ne.
In to sodelovanje že poleti, ne, na filmskem festivalu, kot sem prej rekel, je to nekako potrdilo. Tako da smo se bistvu samo malce bolj razširili. Vseeno je to ista pokrajina, nekako se jemljamo za sorodne. Vsi mi smo odraščali tukaj v Unterhundu, ne, v srednje šolci, tako da ni tako nenavadno. No. Aljaš, na kakšen način podpirate kot poslanec takšne dogodke v Ormožu, ki bodo seveda Ormožu najbrž prinesli kar nekaj slave? Seveda, zelo podpiram. Ne nazadnje sem tudi član GPS-a, ki je soorganizator tega dogodka skupaj z Ormoško občino in po letih nekako mrtvega Ormoža, ki se ni nič dogajalo. Razen moram tukaj izpostaviti klub ormoških študentov, ki je organiziral Ormoški festival aktivnih klubov. Sedaj to, se pravi, se ta zadeva zdaj nekoliko šire in potem, ko je Grossman pripeljal enodnevni festival, se pravi kino na Ormoški trg, je sedaj v ponovnem sodelovanju z Grossmanom ta festival, se pravi, letos prvo leto, ne dvomim pa, da bo vsako leto večji. No, kot vidimo, kot poslušamo, obiskanost je dobra, pravzaprav je pritegnil ta festival vse generacije, ne? To je zanimivo. Ja, seveda je zanimivo, glede na to, da mogoče ni tema, ki bi bila vsakodnevna, tudi sam na tem področju nisem najbolj domač, ampak še zaradi tega še toliko bolj smo veseli in zadovoljni, da je privabilo tako veliko število ljudi. Ne nazadnje je včeraj bil prvi dan festivala in je bil zelo dobro obiskan. Poudariti pa moram, da se je tega festivala, koliko sem opazil, udeležilo veliko ljudi, ki ne prihajajo iz Ormoža. Ne? In tudi na tem moramo delati, da bomo čim več ljudi privabili z širše okolice, tudi mogoče iz tujine, kajti tako bomo zagnali tudi turizem, ki mora biti neki paradni konj v naši občini. Sicer pa je festival v treh dneh ponujal številna predavanja različnih gostov, poznavalcev in ustvarjalcev. Med drugimi so predavali legendarna pisateljica znanstvene fantastike Milena Benini, profesor, avtor in urednik Tomislav Brlek, eden najuspešnejših pisateljev znanstvene fantastike Aleksander Žiljak, novinar in kritik Željko Lukatič, pisatelj in prevajalec Marko Fančović ter vodilni hrvaški založnik Davorin Horak. Med filmi pa si je bilo možno ogledati Peščeni planet, koprodukcijsko mladinsko uspešnico Moj dedi je padel z Marsa in sovjetski znanstveno-fantastični film Planet viharjev. Sicer pa je bilo vsega, tudi fantastična tržnica, ki je delovala v soboto in nedeljo od 11. ure naprej in kjer je bilo možno kupiti vrsto zanimivih reči. Tudi nakit podjetnice Organči Art by Jasmin, ki najprej pojasni poimenovanje svojih izdelkov. Orgon je, so moji izdelki, orgoniti, či je energija, pozitivna energija, art pa pač moji izdelki predstavljajo neko umetnost. Ne. No, vse skupaj se zdi vseeno malo povezano s fantastiko, ne? Zato ste verjetno tudi tukaj. Ja, malo je nekaj podobnosti, se navezuje na to, ja. Nekateri pač gledajo to kot fantastiko. V bistvu je neka drugačna smer, kamni dajo svojo energijo, zdaj kdo gleda, ne, tudi. In s kakšno ponudbo ste danes tukaj? Imamo sodobne družabne igre, to so namizne igre, igre s kartami, za vse generacije in za vse okuse. Se vam zdi, da to vse skupaj spada malo k fantastiki oziroma prav na ta Grossmanov festival fantastike in stripa? Spada zato, ker so doskrat te igre z neko tematiko, ki je fantazija ali znanstvena fantastika, tako da je zagotovo primerno za obiskovalce. In kakšno je zanimanje? Smo komaj dobro prišli, ampak kaže dobro. No, kako pa drugače recimo? Kako je svet zainteresiran za te igre oziroma so to otroci ali so to odrasli? Družabne igre kot nek hobi, kot nek način preživljanja prostega časa v svetu narašča. Je v bistvu od vse te kulture preživljanja prostega časa ena najhitreje rastočih, tako da igrajo po vse generacije in tudi isto dekleta veliko igrajo, otroci, starejši. To je preprosto ratala neka kultura preživljanja prostega časa,
ker ljudje dostikrat povezujejo namizne igre z monopolijem. Resnica pa tako, da v zadnjih 10-15 letih so namizne igre izredno napredovale in v mehaniki in v izgledu, tako da to je resnično neko kvalitetno preživljanje. Pa ljudje se družijo, no, kar je dosti pomembno. Organizatorji niso pozabili niti na otroke, tudi zanje so pripravili različne delavnice. Vse skupaj pa nadgradili še sobotnim koncertom skupine Demolition Group. Minulo nedeljo so v sosednji občini Središče ob Dravi praznovali 500. Obletnico posvetitve cerkve Svetega Duha na Grabah. Slovesno mašo je daroval upokojeni mariborski škof dr. Marjan Turnšek. Slovesnost ob 500. obletnici cerkve Svetega Duha na Grabah je bil velik dogodek. Tako so nedeljsko mašo, ki so jo spremljali številni verniki, razen škofa doktorja Marjana Turška, skupaj darovali domači župnik Jože Urbanija, prior Janko Štampar, ormoški župnik Drago Avsenak in drugi. Z domačim cerkvenim zborom pa so na koru zapele tudi članice vokalne skupine Jua. Usmili se nam so samogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi po večno življenje. Da se lahko danes prisoten ob tej
ob tem visokem jubileju 500-letnici naše župnije. Tisti, ki vodimo, ki smo odgovorni za občino, je naše nekako osnovno poslanstvo, da skrbimo za to, da bodo naše občanke in občani, županke in župljani imeli čim boljše bivalne pogoje, da ostanemo v tem prostoru. Tisti, ki vodijo cerkev, ki vodijo našo župnijo, seveda, da bo duhovno življenje tako polno, duhovno, seveda brez tega, brez sodelovanja, torej skupnega nastopa, kot pravimo, seveda to ni možno. Prepričan sem, da seveda z dosedanjem sodelovanjem tako občine, kot tudi naše župnije, gospoda župnika in vseh ostalih, ki skrbijo za to cerkev, da lahko še naprej dobro sodelujemo, da tudi občina pomaga pri obnovi cerkvenih objektov in vsega drugega, da nekako župljanke in župljane pomagajo veliko krat pri delovanju občine. Sem prepričan, da bo to naše sodelovanje še naprej zelo dobro, skupno in le tako lahko obstanemo tu na tem našem prostoru, ker je nekako ugotavljamo, da so naše področje zadnja leta prazne, kljub nekaterimu napredku in prepričan sem, da le z skupnim nastopom, tako z graditvijo, z duhovnim življenjem, lahko tukaj obstajamo in prepričan sem, da bomo. Jaz bi se na tem mestu zahvalil seveda vsem tistim, ki so že gradili to cerkev, ki posvetili, jo gradijo, skrbijo za njo, seveda pa želim, da nekako tudi naprej tako poteka. Iskrene čestitke seveda vsem ob 500-letnice in ko sem poudaril, želim, da še naprej to občino, to cerkev, nekako skupni sodelovanje peljemo naprej. Torej še enkrat hvala, da ste se toliko število udeležili, hvala pevcem, gospodu župniku in vsem gostom in prepričan sem, da bomo tudi naprej po tej sveti maši preživeli eno tako skupno, lepo družine. Hvala. Cerkveni kompleks v Grabah se stavlja obzidana župna cerkev Svetega Duha, ki se prvič omenja leta 1516. Kot primer poznogotske podeželske arhitekture s kvalitetnimi kamnoseškimi in kiparskimi detajli. Posvečena je bila leta 1519. V notranjščini je zakramentna hišica iz leta 1515 in kamnita prižnica iz 17. stoletja, kar priča, da so jo opremljali postopoma. Že skozi stoletja pa se bohoti ob glavni cesti in je odvedno bila zatočišče tako domačinom kot popotnikom. Sedaj pa k športu. Ormoške športnike pa tudi rekreativce in v bistvu vse domačine v tem času razveseljuje odprtje obnovljene športne dvorane na Hardeku. Pa seveda vrsta pestrih športnih dogajanj. Pozdravljeni. Petkov rokometni spektakel v Ormožu med Slovenijo in Nizozemsko je razprodan. Uvod v tekmo z predstavitvijo igralcev ter predvajanje obeh himen je načrtovan ob 18. uri in 45 minut, sam začetek tekme pa ob 19. uri. Ob tej priložnosti še povabilo na zaostalo tekmo 6. kroga NLB Lige med Jeruzalemom in Mariborom. Tekma bo odigrana v Ormožu v sredo 30. oktobra s pričetkom ob 19. uri, prizorišče Trdnjava Hard Egg. Za prvenstvom v prvi kadetski slovenski rokometni ligi so uspešno nadaljevale mlade rokometašice Jeruzalema. Po dveh zmagah nad novomeško Krko in Savo iz Kranja je pri velike nedelji padel še Maribor. Ormožanke so odigrale odličen prvi polčas, ki so ga dobile z izidom 16-7. Znova je odlično delovala igra v obrambi in zmagovalec je bil znan že po prvih 30 minutah igre. V nadaljevanju gostiteljice niso zaigrale kot znajo, a vseeno dobile tudi drugi polčas z izidom 12-10. Končni izid tekme je bil Jeruzalem Ormož Maribor 28-17, polčas 16-7. Neja Polak je dosegla 8, Alina Planic in Lorela Kolenko sta bili uspešni 6-krat. Astrid Lovrec je dosegla 4, Ana Tija Cvetko 2. Po enkrat sta bili natančni Anne-Marie Trunk in Tajda Kreč. V četrtem krogu meseca novembra vodilne Jeruzalemčice čaka gostovanje pri tudi neporaženem in trenutno drugovrščenem Zagorju. V prvi slovenski futsal ligi so bile odigrane 4 tekme 6. kroga. Ta je ponudil 18 zadetkov, ki jih lahko pospremite v ozadju. Yeah.
Podaja v prazen prostor, poravno tule akcija za kaj več in tudi dober udarec. Obramba prva, tudi za Igorja Bratiča, pa še enkrat prestrežena žoga. Priložen za udarec proti vratu, gol! 1-0, prvi resnejši napad domače ekipe in upolno Domen Krnc. Pa potem vendarle žoga zanesljivo v rokah Denisa Govikarja. Ja, ta diagonala ni bila najbolj uspešna, pa potem vendarle posredovanje, pa še en udarec in gol! Zadetek po napaki v domači vrsti, upolno pa Marko Mohorič v 14. minuti. To bo poskusil gostujočem taboru. Rok Bešter je prevzel odgovornost v 19. minuti. Rok Bešter proti Denisu Govekarju. Bešter je vzel zalet, Bešter je sprožil in zanesljivo. Bešter za popoln preobrator v vodstvu je sedaj gostujoča zasedba 6 metrov za preobrat. Tule pa še en udarec in gol. Še en gol, hitro so torej gostje dosegli še en zadetek, upolno še Luka Jamnik in sedaj njihova prednost že 3-1. Ja, sedaj očito malce drugačna vloga Krnca. Krnc, ja, tule poskusil in gol! Uspeli so domači in to s strelom vratarja. Denis Govekar upolno. Domači iščejo priključek, streljina vratnica, pa gol! Izenačenje, od vratnice se je žoga odbila. Drobnetu, ta pa jo je potem preusmeril v mrežo. Torej ne bo uspel, o, potem pa napaka, napaka in tule je gol. Gol za Škofjo Loko, napaka v domačem taboru in Škofjeločani se veselijo zadetka, ki ga verjetno niso niti sami pričakovali. Naša kamera je gostovala na Ptuju, kjer so se moštvi Ptuja in Silika razšli z neodločenim rezultatom. Goste je v vodstvo popeljal Popovič v 5. minuti. V pičli minuti so Ptujčani mrežo nasprotnika zatresli 2. Natančna sta bila Gajser ter Krajnc in tako je v 11. minuti Ptuj povedel z 2-1. To je bil tudi izid polčasa. V nadaljevanju zelo zanimive tekme je padel le še en zadetek. Čosič v 34. minuti je poskrbel za delitev točk v Ptujskem ljudskem vrtu. Kako je, bom rekel, tekma potekala, na koncu smo lahko zadovoljni. Vemo, Siliko, zelo odlična ekipa v naši ligi. Imeli smo vodstvo, imeli smo pri 2-1 res 3-4 lepe, zrele, bom rekel, skoraj 100% priložnosti, ki jih moramo zabiti. Če gremo na 2 razlike, je verjetno tekma odločena. Odlično smo se pripravili na igro z golmanom. Ne? To bi bilo zaenkrat v tem trenutku vse, kaj bi lahko povedal. Drugače pa sem zelo pohvalil bi vse fante, ki so res odgarali. Več ali manj so bili vsi razpoloženi, kaj so stopili na parket. To me veseli in predvsem so pokazali karakter, reakcijo na torko poraz do 8-12-2. Pogledajte, v tem tednu ste odigrali v bistvu 2 tekmi proti favoriziranim oziroma proti visoko letečim ekipam v tej prvi slovenski futsal ligi. Dejali ste en visok poraz, torej mi, torej se lahko kosate na nek način proti favorizirani ekipi Dobovec, pa vseeno neka druga liga, ne? Ja, Dobovec se ve, tako sem že izjavil, je med 8, za mene med 8 najboljših v Evropi. V Dobovcu smo imeli 17, do 17 minute aktivno rezultat 1-1, potem pa smo še tiste črne minute, malo neizkušeni so, ekipa je padla v 3-4 minutah in potem takšen visok poraz je bil neizogiben. Vodi Dobovec s 15 točkami pred Litijo, ki je odigrala tekmo več in zbrala 2 točke manj. Sledi Stripi z 10, Siliko z 8, Ptuj s 7, Bronx s 6, Sevnica s 4, Oplas z 2 in Tomašic Bar z 1 točko. Zaradi reprezentančnega nastopa v tem vikendu ni tekem. Prvenstvo se nadaljuje v petek 8. novembra. V Ljutomeru pri Tomažu bo gostovala Sevnica. Ptuj čaka gostovanje v Škofji Loki. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu.
Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili druge. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi, da bo življenje bolj pisano. Sanjaš o dih jemajočem kraju? Preko slovenskih in ljutomersko-ormoških goric, stoterimi vinskimi griči, do skrivnostne reke Drave, prideš na kraj, ki odseva nebesa. Jeruzalem. Novi Ford Mondeo Hybrid. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Samo poslovim naj se še. Hvala za pozornost in seveda vabljeni v našo družbo čez teden dni. Pa tudi sicer vsak večer ob 20. uri, ko pripravimo kaj novega. Prijetne jesenske dni vam želimo. Srečno!